Namaste, Ljubljeni in Ljubljene. Evo pa, danes bom nadaljevala še ta en sklop, mogoče pri izbiranju partnerja. Mogoče pa to malo vse skupaj provokativno, ampak tukaj smo le zato, da se izražamo. Tako, torej, izbiranje partnerja. Ali sem, zopet ponavljam vprašanje, izbrala samo sebe? Ali sem resnično izbrala sebe? Torej, ali si dovolim spodnje tri čakre? Ali dovolim, da se moja ženskost izrazi skozi moj način oblačenja, moj način gibanja? Ali si dovolim, da sem kot kundalini kača? Ali sem potrta, prestrašena? Sram me. Kakšna je energija moja? Ali je moja energija izraz? Torej druga čakra, izraz moje seksualnosti, mojega seksualnega jaza, mojega seksualnega bitja. Ali je to bolj poteptano? In če je poteptano, potolčeno, s predsodki, zavorami, potem sem lahko na fizični ravni najlepša ženska tega sveta, ampak ne bom privlačna ne sebi, ne komarkoli drugemu. Torej, ali iz tega dela, torej druge čakre, dovolim, da energija božanske ustvarjalnosti se razplamti skozi moje vso mišljenje, čustvovanje, skozi moje občutke in skozi moje delovanje. Ali sem samo zreducirana kot ženska in kot seksualno bitje kot ženska le na tistih 10, 15, 20 minut posteljnih iger? Ali lahko dejavno svojo drugo čakro, ki je ustvarjalna energija, izražam? Tudi navzajem skozi gibe, skozi način govora. Ali dovolim, da ta ženskost priplava iz mene ven? In nič manj ne bom duhovna. Razumite, če je ta del, ta izrazna feminilnost, polna ženstvenost, če kakorkoli zatrta, potrta, omejena, pogojena, potem tudi duhovnost ne more delovati. Oziroma je potem izkrivljen vzrok za mojo duhovnost. Tako, torej, če gremo to po čakrah enostavno, recimo prva čakra. In kako izraziti spoštovanje do svojega bitja, do svoje ženstvenosti? Torej skrbim na nivoju prve čakre, da ljubljeno svoje telo dovolj razgibam, da mu dam dovolj zraka, dihalne vaje, da mu dam tudi gibe in ples. Da uživam s tem telesom, da mu dajem dobro hrano, da občutim, katera hrana je prava hrana za moje telo. Tako upoštevam prvo čakro v zvezi z ljubeznjo do sebe in v zvezi z izraznostjo. Torej, ali dam vse tisto, kar resnično lahko, kar kakšne imam možnosti svojemu telesu. Dobro, gremo na drugo stvar. Torej druga čakra smo že prej omenili. Ali dovolim, da se to izraža ne samo skozi spolno odnos,
ali to spolno energijo oziroma energijo druge čakre uporabljam za izražanje umetnosti, za izražanje svojih občutkov. Lahko je to ples, lahko je to glasba, lahko je katerakoli druga ustvarjalnost. Ali si dovolim, da se moje fizično telo pozibava z občutki moje druge čakre, ali hodim po cesti kot slon. Ali se moje telo ziba v skladu z mojo notranjo energijo, v skladu z notranjim svetim kundalinijem ali materinim plamenom. Torej, tretja čakra. Ali to feminilno znam tudi izraziti na druge načine? Da sem v odnosih, kjer se čustva pojavljajo, znam biti sočutna, ali znam odpuščati, ali mi deluje ego 100 na uro in zamerim vsako, morim se mu in sem jezna. Ali znam to zdravo ženstvenost, ki je usklajena z moškostjo, izraziti skozi občutke miru, harmonije, ali na nivoju tretje čakre poskrbim za svoj um, torej za svoje mentalno higieno in čustveno, ker v bistvu čustva so povojena od razmišljanja, torej čustva in misli so v bistvu bazirane v tretji čakri. Ali imam oziroma ali skrbim za svojo čustveno in miselno higieno? Ali na ta način skozi solarni pleksus dejavno izražam samozavestno svojo ženskost? Torej, kako se prikazujem ljudem? Ali si dovolim biti urejena? Ali si dovolim imeti nakit? Ne, ki sem ga videla pri prijateljici, temveč tistega, katerega hočem jaz nositi, kateri paše na moje energetsko polje, ki je usklajeno z mojo igro čustev, misli, občutkov in samega telesa. In preidemo na srčno čakro. Ali izražam svojo božansko naravo ljubezni? Ali sem resnično povezana z notranjim jazom, ki se udejanja skozi srce, ki me v bistvu z ljubeznijo do sebe, vsakogar in vsega, dela še bolj svobodno, še bolj izrazno navzven. Na to, ali tudi z besedami, voljno, samozavestno izražam samo sebe, predvsem skozi komunikacijo, ali znam iskreno govoriti o sebi. Ali sem tu kompromisna, ko želim govoriti o resnici? Ali sem brezkompromisna? Kako udejanjam svojo lastno resnico, kako jo izpričujem, kako jo izpovedujem? Ali si drznem govoriti stvari, ki govorim doma, tudi pred kamero, pred svetom? Kako ločim intimo od tistega, kar rabi biti javno? Potem na nivoju tretjega očesa, ali si dovolim živeti oziroma še prej videti resnico in v njej živeti? Ali si ustvarjam iluzijo glede same sebe, glede svojega življenja, ali neke določene aspekte same sebe mečem kar tja nekam, kam v podzavest? Ali dovolim, da stvari, iluzije, predsodki, strahovi, tiste nerazrešene stvari preteklosti se izrazijo v mojem tretjem očesu? Torej, kaj bi to pomenilo? Da si drznem, da si upam pogledati resnici v oči. Ali sem sposobna tega? Ali dovolim mojemu tretjemu očesu, da je oko resnice? Ne za druge, zase. Ali
Živim resnicu, ali si dovolim videti lasne strahove, ali si dovolim videti lasne napake, in potem srca opuščati, biti sočutno do njih. In na posljed, ali imam vez s božanskim, s duhovnim, s kosmičnim, ali na tem nivoju si dovolim, da se vame in se skozi mene udejanja naravna inteligenca. Ali dovolim, da ta višja zavest živi skozi mene. Ali se bojim teh božanskih občutkov, gnoze, ki se izliva skozi sedmo čakro. In poglejte, tu je božansko in v sedmi čakri in v prvi čakri je božansko. In to dvoje, oče, mati, se rabita združiti tu v srcu, da bi torej udejanili tisto, kar sem prej govorila v predhodnem videu. Ampak ljubljeni, to se ta zamenjava in hkrati združenost v srčni čakri se ne da udejaniti, ako vi ne izražate druge čakre, jasno izražate, jasno občutite, dovolite si izraziti vse to ven, strastjo svojega bitja. Nikomu ne boste s tem škodovali. Ali si dovolim, da so moja čustva jasna, iskrena? Ali si dovolim, da izražam, tudi komuniciram iskreno in resnico o sebi, o svojem bitju? Ali dovolim videti sebe takšna, kakršna sem? Ali si dovolim tudi prepoznati, kaj je tisto, s čimer bom spremenila svoje lastno bitje? Vidite, teh sedem čakr, v bistvu vse posod je v bistvu na nek način neka polarizacija. Ampak bolj, ko grete navzgor, je vse manj te polarizacije. Vse manj. Tako da v bistvu že v sedmi čakri je težko zaznati polarizacijo na moško in žensko. Torej, ljubljene, drage moje, to isto, kar govorim za nas, velja tudi v bistvu za moški spol. Kot sem prej vprašala, če sem duhovnjakinja, se ukvarjam z duhovnostjo, še ne pomeni, da rabim biti zatrta, zanemarjena ženska. Lahko se uredim. Lahko se oblečem pomankljivo, ako mi v nekem trenutku to ustreza, ako občutim to svojim bitjem. Dovolim si sebe izraziti v sedem svojih jazov ali sedem izrazov svoje ene zavesti. Torej, noben del mene ne sme trpeti na račun katerega koli drugega. To je priznanje ne samo svoje feminilnosti, predvsem tega, da je združeno to božansko in to človeško. In takrat, zakaj to pomembno? Edino, kar je važno, pomembno, je to, da ni nobene praznine pod zavesti, niti v zavesti. Temveč, da je vse izpolnjeno z enostjo, s božanskostjo. Ne govorim o visokih frekvencah, visoki zavesti. Govorim o povsem dosegljivem v tretji dimenziji. Govorim iz izkušenj. Torej, možno je, in povsem na enostaven način, samo ko se presežejo blokade prve, druge in tretje čakre, lahko začnete svobodno izražati človeka, ki je prav tako fizično bitje, spolno bitje, emocionalno, mentalno bitje. Je tudi bitje ljubezni in potem tudi višje božanske zavesti. Torej, noben del mene ne sme trpeti na račun drugega dela. Če to delam največjo napako,
delam takore, koč energetski samoumor. Kot sem rekla, kar velja za nas ženske, tako velja za moške, tako velja za vsakogar in za vse, ne glede na to. Princip je isti. Torej, pomembno je samo to, da če izražaš svoj fizični jaz, svoj seksualni jaz, emocionalni jaz, pomembno je, da kolikor je izražen ta spodnji jaz, da je ravno tako izražen tudi zgornji, da obstaja ta harmonija med enim in drugim, ki ustvarja neko novo celoto. In s tem ni šans, da bi pritegnili moškega v svoje življenje, ki bi imel katerikoli del svoje zavesti ali podzavesti prazen. Temveč, ko ste vi, ko si ti, na primer, izpolnjena, ko ni ničesar, kar zeva v tebi, kar išče pozornost, potem boš pritegnila takega moškega. In tak odnos je odnos zavesti, je odnos, ki temelji iz srca. In tu se še lahko udejanja brezpogojna ljubezen. Drage moje, to je tista ljubezen, o kateri vsak človek sanja, ko je še mlad, nepokvarjen od bolečine, od žalosti, od obisku tega zunanjega sveta. Tako, to je bilo na kratko, to je bilo mogoče, sem mnogo tega še izpustila, kar je pomembno. Mogoče v kakem, da bom dopolnila, ali v kakem naslednjem videu, ali pa celo, da bom kaj objavila na to temo na svojem blogu. Rada vas imam, ljubite se, cenite se, spoštujte se, združite svoje zgornje in spodnje, notranje in zunanje in živite svojo božansko. Rada vas imam. Namaste. Thank you.